Pa daj nekaj ženo. A ti se danes ne misliš nič učiti? Pa lahko pustiš ostale sošolce primer, da jaz lahko normalno uro spelam, no. A lahko že prosim pospraviš iz pomivalca? A si že delal matematiko? Večinoma poslušam, pa ubogam, kaj rečejo. Čas pri kakšnih predmetih ali pa če je petek, pa končam šole, pa sam preslišam, pa grem ven. Tako kot vsi vemo, smo v najstniški fazi, manj se nam ljub, ne vem, oči, nasplošno, gospodinska dela, vse. V bistvu jaz imam občutek, da mi noben ne najeda, prav tako. Mi gre pa mogoče kdaj na živce, ko naredim za šolo in pa mi mami še enkrat reče, ko pridem dol. A si že delal za šolo? Pa sem tako, vedno. Ja. Ocene so boljše, ker te nekdo preganja. Drugač pa tudi učitelji v šoli, ker smo pač malo bolj glasni, pa vedno vidijo samo enega, ne. Najedanje je po večini kar v redu, ampak če ti pa tako nekdo konstantno teži z eno in isto stvarjo, ti gre že počas malo na jetra. Tudi jaz včasih, ko mu najedam, pa večino je to učitljom. Najpogosteje je bratcu. Ko mi kakšen predmet pač ni všeč, pa malo popestrim uro s tem, da se malo zasmejam. Probam sicer čim manj težiti. V bistvu ne najedam z besedami, ampak z dejanji. Se pa veliko ponovi, jaz se jih bom. Včasih zvečer pojem, ko imava eno sobo. Ponagajam včasih. Po mojem, da vsak tako malo teži.